Prvo vprašanje je, zanima me, kaj pomenijo z vidika ekopristopa težave s prostato, hemoroidi in zaprtostjo. Osnovno stanje ali pa pogoj, ki je vedno prisoten pri strankah, ki imajo kronične težave s prostato, ki imajo hemoroide ali pa težave s pogosto ali pa kronično zaprtostjo, je povišana napetost v trebušni votlini oziroma kronično, kar močno povišana napetost ali pa pritisk v trebušni votlini. In zaradi tega pride do povečanega pritiska tudi na mišičevje, ki kontrolira ali omejuje ali določa prepustnost izhodov iz trebušne votline. In dve od teh sta, se pravi, prostata in seveda mišičevje v zadnjični oziroma okrog zadnjične odprtine, ki zaradi nepravilne ali pa nenaravnega stanja pritiska v trebušni votlini, ki je kronično povišano, kar v bistvu je nenaravno stanje, ki je neusklajeno z strukturo telesa in trebušne votline, pripelje do tega, da je pritisk na te mišice oziroma funkcija teh mišic, da držijo povišan notranji pritisk znotraj trebušne votline in ga ne spustijo ven iz trebušne votline, takšen, da ta popačena ali pa zloraba funkcije prostate in mišic okoli zadnjične odprtine vodi v spremembo strukture teh mišic, lahko rečemo zapiralk ali pa ventilov, in ta sprememba strukture in funkcije teh mišičnih skupin vodi v razvoj težav s prostato in nastanek hemoroidov. Zdaj, vsi veste, da če recimo pride do nenadnega povišanja napetosti v trebušni votlini, se pravi recimo takrat, ko se oseba močno prestraši, lahko pride do tega, da prostata ali pa mišice zadnjične odprtine popustijo in v takem primeru lahko pride do nekontroliranega izločanja urina ali blata. Še posebej je to, seveda, temu so bolj nagnjeni, ali pa prej se zgodi to pri otrocih, zaradi tega, ker imajo manj močno membrano, manj močno klep okrog membrane in tudi bolj pride do bolj hitrega in bolj silovitega dviga pritiska v trebušni votlini, zaradi tega, ker je njihova membrana bolj prepustna in dvig pritiska okrog njih močneje se prenese v njihovo notranjost, in ko se pritisk v notranjosti trebušne votline hitro dvigne, je seveda pritisk, da se tekočine ali snovi, ki jih imamo v trebušni votlini, izločijo ven iz trebušne votline, temu primeren, in seveda v takem primeru nenadnega dviga pritiska v trebušni votlini pride do močnega pritiska urina, da se izloči skozi sečevod v okolico, in močen pritisk na blato, ki ga imamo v debelem črevesju, da se izloči v okolico skozi zadnjično odprtino. Zdaj, če oseba ne more dovolj močno stisniti mišic, ki določajo pretok teh tekočin iz telesa, nam pobegne, nam uide v hlače, se od strahu lahko polulamo ali pa pokakamo, pri otrocih nažalost se lahko dosti pogosto zgodi. In iz tega lahko tudi, iz te dinamike lahko tudi razumemo, zakaj pride do deformacije prostate in zadnjične odprtine, če je ta pritisk kroničen in če je potreba osebe, da zadržuje te snovi v svoji notranjosti, kronična, kar pomeni, da je kronično povečan pritisk z izločanjem, hkrati pa oseba seveda ne more izločati kar naprej, zaradi tega, ker je to pač tipično za dojenčke. Potem pa z leti, z odraščanjem je potrebno imeti vedno večji red in tudi nadzor nad izločanjem urina in blata,
in tudi neredno ali pa pretirano, prepogosto uriniranje ali pa odvajanje je znak težav, je znak, da nekaj ni v redu in so lahko seveda stvari zelo zaskrbljujoče, če do njih pride. In zdaj, v takem primeru pride do kronične zakrčenosti teh mišic, ker je potreba, da pritisk zadržite v sebi, ne pa da gre iz vas, ker tako vedenje, če bi zaradi povišanega pritiska v trebušni votlini izločali urin in blato, takrat, ko bi vam pač to bilo najbolj primerno, bi vodilo v prepogosto obiskovanje stranišča, kar bi pa kazalo na vašo nezrelost in neodraslost. Zato seveda oseba drži urin v sebi, drži blato v sebi, čeprav je tlak v notranjosti trebušne votline tak, da bi bilo bolj primerno, da bi se to izločilo. In na to pride do kroničnega povečanja ali spremembe strukture teh mišičnih skupin in seveda dobimo težavo s prostato in hemoroidi. Seveda izhod po AIQ metodi iz tega stanja ali pa preprečitev slabšanja tega stanja ali pa izboljšanje tega stanja je pa v spremembi tlaka v trebušni votlini, ker glavni razlog za nastanek težav s prostato in hemoroidi je povišan tlak znotraj trebuha, trebušne votline, torej je tudi rešitev, da to odpravite ali pa uredite, vezana na spremembo napetosti v trebušni votlini. O tem sem pa že v odgovorih na predhodna vprašanja zelo veliko govoril, ker v bistvu je pristop enak, samo pač problem je drugačen, temelji se na zmanjševanju ločenosti med notranjostjo in telesa in zavestjo, se pravi z odpravo senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujitve in večanjem sposobnosti, da se oseba sooči s tem, v kakšnem stanju je dejansko, ker v naslednjem koraku, ko se začne bolj soočati s tem, da ima povišan tlak v trebušni votlini, kronično povišan tlak v trebušni votlini, mora priti pa seveda potem do razmisleka in analize, kaj vam toliko dviguje tlak v trebušni votlini oziroma zakaj ste tako pod obremenitvijo, kaj vas tako moti, ovira, ogroža ali omejuje, da se, česa vas je strah, kaj vas tako jezi, na kaj ste tako besni, zakaj ste nemočni in potem držite to napetost skozi povišano, kot da nikoli ne veste, s katerega konca bo prišlo do problema, kdo vas bo napadel, kdo vas bo zlorabil, kdo vas bo postavil v nemoč in skozi učenje AIQ metode se lahko z zniževanjem SMA pa SMO začne oseba vedno bolj zavedati, zakaj ima tako stanje v trebušni votlini in potem skozi spremembo vedenja in spremembo odnosov, spremembo gibanja, zavedanja sebe in gibanja svojega, ki ga ima, ter seveda tudi dihanja, počasi to odpravi in seveda s tem pride tudi do tega, da se pritisk na prostato in zadnjično odprtino spremeni iz kroničnega v dinamičnega in lahko pride potem tudi zaradi spremembe funkcije teh mišic, pride lahko tudi do spremembe struktur teh mišic. Do kje se pa ta sprememba lahko doseže, pa čisto odvisno od tega, kakšno je stanje ob začetku učenja AIQ pristopa, ker je odvisno pač od tega, koliko je že to, ali se še da povrniti v normalno stanje, ali se da približati normalnem stanju, ali se da pa vsaj ustaviti slabšanje, kar se običajno da. Seveda so pa tudi primeri, ko je pa že prepozno in se z AIQ-jem več realno ne da pomagati. Pri zaprtosti je pa težava vezana s tem, da je, se pravi, vezana je lahko seveda tudi enak razlog kot pri hemoroidih, s tem, da je tukaj lahko še dodaten problem, oziroma tudi pogosto je zaprtost pa hemoroidi sta povezana en z drugim. In dodatna stvar pri zaprtosti pa je, da na ta način oseba kaže, da ne sme imeti učinkovitega in primernega procesa presnove in prebave, ki se seveda učinkovit, primerno urejen in učinkovit proces presnove in prebave
pa je potreben za optimalno produkcijo življenjske energije, ki je pa pomembna zato, da lahko oseba se primerno odziva na vsakdanje dogodke, primerno dojema odnose, čuti, v kakšnem odnosu je in se primerno odzove na njega, ker ima dovolj potrebne kemične energije, ki jo dobi skozi presnovo in prebavo, da ustvari življenjsko, iz življenjske energije pa potem se ustvari potencialna energija, ki jo potem lahko uporablja za funkcioniranje v vsakdanjem življenju. In zaprtost kaže na to, da zaradi takšnega ali drugačnega razloga oseba ne sme imeti učinkovito presnovo in prebavo. Nekaj o tem sem govoril tudi že v odgovorih na vprašanja vezana za prehranske motnje in težave s črevesjem, ker je to vse povezano s podobnimi vzroki, samo različno se manifestira, odvisno pač od mikrosituacije vsakega posameznika in seveda tukaj ima tudi vlogo genetske predispozicije oziroma nagnjenosti na eno ali na drugo, na en ali na drug način urejevanja, kako ohraniti nemoč, ter seveda deloma pa tudi podedujemo ali prenesemo vedenjske vzorce iz svojih staršev na sebe in imamo potem pogosto enak pristop, kako kronično ohranjati neučinkovitost delovanja telesa, zato da se ne moramo postaviti zase oziroma da ne moramo iti iz nemoči, ki nam je bila pač že v otroštvu predstavljena kot normalno stanje, iz katerega ni izhoda.